19. september, zeleni zmaj, klas, bruha ogenj proti Evropski uniji, Ameriki in McDonald'su. Tako slovenske železnice čuvajo družbeno premoženje in sedaj bi radi upravljali z 2 milijardama našega premoženja. Medtem pa bo zmaj požrl vse slovenske otroke. Jaz ne bi dal slovenski železnici čuvati niti dežnika. Tega zmaja bomo pa zaklenili za 1000 let. In vse njegove sodelavce.